10 coisas com vos, está na porta. Dragi brati in sestre, le popus draoleni. V cerkvi na Slovenskem obhajamo zahvalno nedeljo vsako leto po prazniku vseh svetih. Ena najbolj temeljnih človeških kreposti je prav hvaležnost. Praznik zahvale so poznala že starodavna ljudstva, ki so v znamenje zahvale in prošnje za blagoslov, darovala ječmenove snope, poljedelska ljudstva pa so darovala enoletno jagnje. Z izhodom judovskega ljudstva iz egiptovske sužnosti pa je zahvala dobila tudi bogoslužni in odrešenski pomen. Judje se tega dogodka spominjajo ob šotorskem prazniku. Praznik zahvale je dan hvaležnosti in zahvaljevanja, vendar ne le za letino in pridelke, ki jih je dala narava, ampak tudi za druge darove, na primer za spoznanje, svobodo, dobroto, za dom, čas, vero, za življenje. Zahvala zajema vse naše življenje, vse, kar smo in kar imamo. Cirkus z opozarjanjem na pomen zahvale in hvaležnosti Bogu, stvarstvu in ljudem, prebuja in krepi osnovno razsežnost medsebojnih odnosov in jim daje novo kakovost. Najvišja oblika zahvale za kristijane je daritev svete maše, evharistija. Vse evharistija pomeni zahvala. Kjer se Bogu zahvaljujemo za vse, kar nam je podarjeno. Sveta maša je prošnja in zahvala obenem. Zato je praznovanje zahvalne nedelje povezano z bogoslužnim obredom. Zahvala bližnemu pomeni utrjevanje dobrih vezi in graditev občestva. Hvaležnost Bogu pa spominja na darovalca z veliko začetnico, na darovalca vsega dobrega. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober. Duhovniki se na zahvalno nedeljo zahvaljujemo vsem župnijskim sodelavcem, organistom, pevovodjem, pevcem, ključarjem, članom župnijskih pastoralnih svetov in gospodarskih svetov, katehistom in katehistinjam, vsem čistilkam in krasilkam cerkve, ženam, ki perejo in likajo cerkveno perilo in menjavajo prte, pritrkovalcem in ministrantom, ter vsem, ki na kakršen koli način pomagajo pri delu za cerkev, da je vsak dan lepa in da je lepo tudi bogoslužje. Vsem naj Bog stotero povrni. Seveda pa smo hvaležni tudi za vse, kar farani darujejo za domačo in podružne cerkve. Ob letošnji zahvalni nedelji so se, kakor vedno, škofje zahvalili tudi vsem vernikom za vse dobro, ki ga delajo. Ljubljanski nadškof Stanislav Zore je posebej opozoril, koliko je bilo letos težkih trenutkov in dogodkov v našem življenju, kmalo bi rekli, kar preveč. Potem pa nadaljuje, zato se ob zahvalni nedelji zahvaljujem vsem, ki ste v tem letu stopili na pot dobrega, vsem, ki ste se na kakršen koli način podali na pot k tistim, ki so doživeli preizkušnjo in izgubo. Zahvaljujem se vsem gasilcem, članom civilne zaščite, prostovoljcem Karitas in Rdečega križa, pa tudi vsem drugim, ki ste po svojih močeh, lahko rečem preko svojih moči, pomagali tistim, ki so v divjanju vode ostali brez vsega in ste jim svojo navzočnostjo in delom
pokazali, da niso sami. Vsem tem prostovoljcem se v imenu vseh preizkušenih tudi jaz kot župnik zahvaljujem. Pa škof pravi, zahvaljujem se tistim, ki ste prispevali na račune naših dobrodelnih ustanov, vemo za Karitas, da se lahko takoj priskočili na pomoč prizadetim in da še vedno lahko prihajajo na pomoč tistim, ki so največ izgubili. Karitas je bila gotovo med prvimi, ki je prav direktno pomagala tem hudo preizkušenim. Posebej hvala vsem tistim, ki ste se velikodušno odzvali na solidarnostno nabirko po naših župnijah, ki jo Karitas razdaljuje med poplavljene. Skoraj nikoli ni bila nabirka v župniji tako velika kot za to priložnost. Zahvaljujem se duhovnikom, redovnikom in redovnicam, ki ste bili v teh časih na poseben način blizu ljudem. Šli ste med njih, se pogovarjali z njimi, jih poslušali. Neka gospa, ki je težko doživljala noč divjane narave, je rekla župniku, ki je prišel jo pozdraviti in bodriti. Gospod, samo vas sem še čakala. Zahvaljujem se tudi, pravi nadškof, prostovoljkam župnijskih Karitas, po katerih je škofijska Karitas imela jasno predstavo dogajanja na terenu in najboljše moči za hitro razdeljevanje pomoči. Koliko jih je iz Karitas šlo tudi osebno pomagati tem poplavljencem. Zahvaljujem se tudi župnikom in župnijskim pastoralnim svetom, da ste našli prostor v župnijskih prostorih, da se morajo v njih učiti otroci, ki jim je povoden uničila šolske prostore. Glejte, vsem tem in še mnogim drugim se iz srca zahvaljujemo. Tudi preizkušnja je velika priložnost, da se pokaže človeško srce. In ob njej zorijo tudi medsebojni odnosi. In upam, da smo letos vsi vsaj nekoliko bolj dozoreli v ljubezni in dobroti do bližnjega. Amen.